vami je gostitelj Bojan Požar. Dragi gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Požar je pot. Danes je z nami posebna gostja, ki je prišla iz Luksemburga v Slovenijo, Jerca Legan Cvikl, antropologinja, se jo vsi poznate, publicistka in pa avtorica knjige Razgaljeni medijski fenomen elit v Sloveniji. Dobrodošla, Jerca. Hvala. Pozdravljen. Kako se počutiš? Koliko časa ti ni bilo zdaj tukaj? Zelo dobro danes tukaj pri tebi. No to že, ampak koliko je v Sloveniji? Zdaj se že nekaj ni tukaj, ne? Ja, par mesecev nas ni bilo, vse kar pogosto prihajamo, bolj kot smo mislili, da bomo. Bolj? Kako, mislim, kaj je to? Mislim, kaj pa je vpliva na to, da bolj pogosto zdaj prihajate z Milano nazaj? Povsem naključno, ampak nekako misliš, da bo trajalo nekaj časa, preden se ponovno vrneš sem nas. Določeni aktivnosti povezujejo Slovenijo, pa sorodniki, prijatelji in mesti se tako hitro obračajo, da smo 1, 2, 3 spet tukaj, kot da ne bi skoraj, da ne šli. To me zanima, ti si pač zdaj žena, soproga, člana računskega sodišča, ne, Evropskega računskega sodišča. Ne. Zdaj, recimo, tudi, če ne bi recimo napisala te knjige, ne, pa če ne bi bila doktorica antropologije, kaj bi recimo počela, kaj počne tipična žena recimo takšnega evropskega uradnika, ki pride recimo od nekod drugam v recimo v tvojem primeru Luksemburg? V mnogih primerih se sploh ne odločajo, ne pridejo zraven. Recimo polovica članov, če govoriva statistično na računskem sodišču, soprog je ostalo v bazičnih državah in se oni potem prevažajo pač na tej relaciji svojih držav in v Luksemburg. Verjetno zaradi večjih razlogov, ali se jim ne zdi za dosti dinamično življenje v Luksemburgu, ali imajo svoje zelo obvezujoče poklice, profesije in tako naprej, nefleksibilne na svojih relacijah. Določene, ki so že upokojene, so prišle zraven in pa takšne kot jaz, ki so se odločile in pravzaprav na nek način preusmerile svoj tok življenja do določene mere. To pomeni, da so se odločile za družinsko življenje v celoti, kjer pač nam se zdi nepojemljivo, da bi živeli na dveh relacijah in na dveh lokacijah. Zato smo se odločili, da gremo skupaj in na to na nek način skupna odločitev naju obeh. Zdaj, kakšni so lahko tam izzivi? Vsaka si lahko najde službo, zaposlitev iz svoje profesije, spet z določenimi omejitvami, kot soproga člana računskega sodišča, tako po dohodkovni plati, kot po samih pač vsebinskih zadevah. Zdaj tukaj ni kakšnega posebnega diplomatskega statusa? Kako? Mislim, je diplomatski status, ampak to pravzaprav ne pomeni, da bi jaz morala biti samo soproga. Ne? Jaz se pač ukvarjam, še vedno imam svoje podjetje za strateško komuniciranje, delam tiste projekte, ki jih je mogoče delati na relaciji, pač, ki me ne potrebujejo fizično prisotno. To so slovenske projekte, ki jih lahko delaš tako, pač ki jih delam še vedno v Luksemburgu. Potem imam tudi že dogovore za predavanje na univerzi, ker sem pač po profesuri doktorca znanosti. Ne, v Luksemburgu. Ja, ker to je pač mlada univerza, ki potrebuje nove in trojezična nove predavatelje, profesorje in tam so pravzaprav odnose z javnostmi. To na nek način to, kar sem tudi v Kopru, sicer odnose z javnostmi v neprofitnih organizacijah, ampak predmet komuniciranje kot tako, kot veščinski predmet je tudi tam povsem izvedljiv. A to so zdaj, mislim, to zdaj potrebuješ kakšne, ne vem, kakšne posebne habilitacije ali je to čist? V vsaki pravzaprav profesorski funkciji potrebuješ habilitacije, nobenih prednosti. Zaradi tega, ker sem pač, da bi imela zaradi diplomatskega statusa kakšen privilegij. Ne. Pač ja, ker si pač... Ker Luksemburg je pravzaprav ena država, kjer so navajeni, da imajo skoraj vsi privilegije in tam pravzaprav nisi več privilegiran, ampak si eden izmed njih, ne? In te tudi kot takega obravnavajo in predvsem je pomembna strokovnost, kaj znaš, kaj zmoreš in kako to lahko naprej prenašaš. Zdaj pa Luksemburg je v bistvu čist prepreden, ne, s tole, kot ne rečem, mislim negativno, ampak s tole evropsko birokracijo, ne? Absolutno, sej oni, pri njih je pravzaprav dnevno migracij, približno 140 000 ljudi migrira, kar je ena petina od vsega prebivalstva. Pri njih se recimo davki nabirajo v glavnem od evropskih institucij, od teh birokratov, ki tam delajo. Zato se je tudi Luksemburg to na nek način prisvojil, to prestižno
pozicijo. Kaj pa uživela si se že? Mislim, Luksemburg vse ni tako, kot ne vem, London, Paris, Brusel, ne? Je vendar neka manjša zadevica. Ne? Je, Luksemburg je zelo petičen in mejhen, butik pravzaprav, družinsko usmerjen, kar nam ustreza. Koliko je to mejhno, mislim, zdaj, da rečeva za predstavo, čist praktično, povej, koliko je to mejhno, kaj misliš pod mejhno? Jaz se pošalim, da je pravzaprav to en tak nacionalni park, ki ima tudi zelo staro mesto, ne, kneževino kot tako, bogato, sicer na svoj način so tudi ljudje sicer skromni po načinu življenja, reciklirajo vse, kar se da, prenavljajo, ne eliminirajo stvari, ki so še uporabne in tako naprej. Po velikosti je pač mehno, sej samo mesto ima komaj 300 tisoč prebivalcev oziroma 80-90 mesto kot tako, z okolico potem še malo več. Ne. To, da je, imaš vse, je središče, da ne rečem temu Evrope, se vse dogaja, tja pridejo velike zvezde, kot so Elton John, John Malkovič in tako naprej, ker je tudi njim, se zdi to verjetno nek moment, očitno se je Luksemburg izboril status nekega prestižnega elementa v Evropi, ne glede na svojo velikost in pravzaprav vsi vejo, kje je in da obstaja, za razliko mogoče od Slovenije, ki živi v tem pomankanju kroničnem neprepoznavnosti. Je pa mejhno, ampak se, kot sem rekla, nam ustreza, ker je to družinsko usmerjeno, zdaj pa z mejhnimi otroci je to idealno in pa lahko dosti anonimno živimo, kar je tudi po svoje. Anonimno, misliš, kaj je to? Misliš, v varni razdali, v slovenski mediji, kako? Ja, predvsem greva lahko na tržnico, pa slika, nekako kako? Nihče za nama. Ne, tudi ljudje te ne prepoznavajo na ulici v smislu, da si potem krivc za vse možne probleme, ki jih mogoče zakuha aktualna politika ali pa kaj podobnega. Ne? No, zdaj pišeš o elitah, ampak to me zanima, a si že tam, zdaj se stavni del, vidva, mislim, z Milanom, sta se stavni del za luksemburške elite? Glede na to, da je moj soprog tehnokrat že so svojo kariero, tako rekoč, in da je zdaj na nekem vrhuncu te svoje karijere. Bil politik, ne, karijere. Ne bil sam tehnokrat. Eno kratko obdobje je šel tudi v politiko, ampak to v primerjavi z njegovim, da ne rečem, diapazonom funkcij, ki jih je opravljal kot tehnokrat, je tako kot zanemrljivo. On definitivno zdaj med 27 člani Evropskega računskega sodišča je med temi izbranimi. Člani, nisem se mogel tako izraz pomiti. Med temi izbranimi birokrati evropskimi in to te avtomatsko pozicionira v neko, da rečem temu, elito, ne, ki je pač evropska. Pa si pol odeležuješ neko teh dogodkov? Ne? Vse, sprejemov, seveda, vse, premijer. Kar je po protokolu in kar nekako se podrazumeva, ker je to tudi način, recimo temu, ali pa del njegovega poklica, da se pač druži in udeležuje teh skupnih srečanj, mednarodnih konferenc, simpozij in tako naprej. Jaz ga precej spremljam, no, tudi na poti več ali manj skup potujemo, tako da to mi dovoljuje pač moj fleksibilen delovni čas in pa moja odločitev, da sem se nekako udala v to luksemburško ali pa najno življenje, diplomatski način življenja, kjer spremljaš pač svojega soproga. Zdaj, lani maja so šla gor, ne? Če se prav spomnim, je tako, ne? Mislim, tu nekje v tem času, ne? Ja, ja. Zdaj bo točno eno leto. Zdaj bo točno eno leto. No, mislim, stavil sem z nekaterimi kolegi novinarji, ne, da Jerca Legan v Bruslu ne bo mirovala, ne? Jaz sem bil sem pripričan, da boš pisala kolumno za kakšno revijo, ne? Ampak nisi, ne? Še doslej, ne? No, ampak zdaj pa se... To ti ni bil izziv. Evo, zdaj pa se čez leto ti se pojaviš za knjigo, ne? Zdaj pa kdaj si to pisala? Zjutraj, zvečer, ker zdaj si spet noseča, ne? Ja, ta knjiga je pravzaprav proizvod dolgoletnega prizadevanja, ne? To ni nastalo čez noč in ne v enem letu. Zadnje leto je bilo bolj editiranje, izčiščevanje besedila in tako naprej. Drugače pa to tako rekoč zaključek mojega raziskovalnega, recimo temu znanstvenega procesa, ki se je dogajal v zadnjih 5 letih, po tem, ko sem pač magistrirala iz fenomena ženskih medijev in revijalnega tiska, zrazgaljeno kot s prvim delom tega opusa, sem se potem odločila, da glede na pobudo in pa povpraševanje na nek način znotraj akademskih krogov, da se s to tematiko, se pravi medijskim fenomenom elit kot takih, se pravi elitizma v teoretskem kontekstu
in pa medijev v njuni povezavi ni še nihče ukvarjal in da je bilo dobro, da imajo študenti neko slovensko literaturo, ki je zbrala teoretske in teoreme iz različnih področij, ker je zelo interdisciplinarno zastavljeno, in pa da hkrati jaz, da ne zaprašim svojega doktorskega dela nekje. Ne. No, potem sem jaz to premlevala in poskušala to reorganizirati v neko knjižno obliko in je nastala ta znanstvena monografija. Ampak zdaj znanstvena monografija, ampak zdaj bom rekel tako, zdaj vam hitro pač rečem kot novina, ne, da je precej tako, ne, mislim, kako rekel, privlačen, ne, tako malo tabloidni naslov. Ne. Mislim, človek bi mislil razgaljeni, ne, potem pogledaš na slovnico, ne, fotografi, tako paparaci, ne, medijski fenomeni elit v Sloveniji, dobro, to je že malo bolj strokovno, ampak vsem si se odločal... Čakaš, kako bodo noter goli elitneži. Ne, to ne, ne, pač pa sem videl nekaj elitnežov, mislim, na fotografijah odzad, ne, pa tako zanimiv izbor. Ampak hočem reči, ne, si se vendarle odločil za neko tako prodajno varianto, ne. Tudi vidim, da jo je izdajalo tvoje podjetje, ne. Ja, pa se tok časa sem že v tem medijskem prostoru in, Fohu, in me ne, dobro bolj, poznaš, ja. Da sem se že naučila nekaterih formul, kako najbolj prodret do ciljne publike. Zdaj, da bi jaz neko zdolgočaseno monografijo samo znanstvenikom predočila, ne bi pravzaprav dosegla svojega cilja. Moj cilj pa je, da se o tem širše debatira, da je pravzaprav tema, ki je več kot aktualna, doseže najširšo ciljno občinstvo in da se z njo ukvarjajo pravzaprav tako posamezniki, ki medije uporabljajo, kot tisti, ki jih ustvarjajo, tisti, ki v njih nastopajo. In to je bil nekak način, jaz kreativno ne mirujem in sem iskala pač formulo, ki je lahko uspešno, lahko neuspešno, o tem se da debatirati, ampak pač nekaj, kar bo privabilo tako take, ki se spoznajo na to, kot take, ki bi mogoče želeli zvedeti kaj novega. Zdaj, samo še to me zanima, mislim, tudi to me zanima. Ime pa izhaja pravzaprav kot nadaljevanje Razgaljene, ki je to bila že prva. Sklepo, tako to sem sklepo. Zdaj, bo, koliko je pa recimo tvoja, imaš ti nem tim, mislim, ne eno, ogromno izkušnje imaš, ne z mediji, ne, tabloidnimi, resnimi, ne, kakšnimi še, ne. Precej, ja. Tudi tvoj soprok ima kupico teh izkušenj, ne. Zdaj pa zanima, koliko so te izkušnje recimo vplivale na to, na vsebino knjige, potem da je znanstvena. Ja, jaz, glede na to, da sem bila novinarka in urednica dolgoletna, sem se precej gibala v raznih krogih različnih. Poleg tega sem imela veliko intervjujev z posameznimi predstavniki elit. Od športne, se pravi vrhunskimi športniki, do politične, ekonomske, verske, ne nazadne, kulturno-umetniške in tako naprej. In ko sem nekako spoznala vzorce obnašanja teh ljudi, ne, sem začela iskati skupne neko definicijo, ki bi se znala teoretsko poklopiti s tem, kar sem jaz pravzaprav preučevala. In zdaj, lahko govoriva celo o antropološki metodi, ki se reče udeležba, opazovanje z udeležbo, ne, kjer kaj, se ti... Kaj si bila nek tajni agent, spečer, kako, znotraj elite? Zdaj bi me lahko tudi tako že nekdo tudi definiral. Ne. Dejansko sem pa jaz pač skozi ta proces medijskega ustvarjanja spoznavala posameznike, njihov način funkcioniranja, kako recimo funkcionirajo kot gospodarstveniki, politiki, kako se potem v javnosti prezentirajo, kako iščejo svoj prostor v medijih, koliko so pripravljeni narediti za te nastope v medijih, ne, kako se povezujejo med sabo, izločajo, kako razne odločitve recimo sprejemajo v teh neformalnih okoljih, druženja, prireditev in tako naprej. Ne? In to se mi je zdel zanimivo ravno za bolj poglobljeno analizo, predvsem pa za neko teoretsko perspektivo, ki je dokazala točno to, kar sem, česar sem se pravzaprav rotila. Ne? Da gre za neko množico ljudi, ki se rekrutirajo iz posameznih klasičnih elit, ne, tradicionalnih, te, ki se jih že omenjala, in se potem izpostavljajo v medijih. In mediji brez njih ne morejo in oni brez medijev ne morejo. In to je neka koeksistenca, neko sodelovanje, vzajemni odnos, ki se je ustvaril. In ta tako imenovana popularna elita je fluiden pojem in to nov teorem v znanosti, ki sem ga jaz poskušala upeljati in ki se bo zdaj s časoma, upam, tudi razvijal v to smer, da bojo tudi bodoči znanstveniki to raziskovali in zapopadali. Da je zanimiv za nadaljno razpravo in seciranje na tak dobro, in drugačen. Popularni, pa druge leti se vrnemo takoj po glasih. Zvoni, ja.
Gosti, vojna tajna. Ma kakšna vojna tajna? Ko se reče teme? Stela. Najboljše družabno omrežje. Že 20 let. Mobitel. Najugodnejša praznična ponudba za žar. V Merkatorju od 29. aprila do 2. maja. Masa za čevapčiče, mleto mešano meso in pleskavice. Vsak izdelek samo 3,75 evra za kilogram. S kartico Merkator Pika pa samo 3,38 evra. Merkator. Najboljši sosed. V 10 letih smo hitro in uspešno posredovali v več kot 100 tisoč asistenčnih primerih. Torej imate 100 tisoč razlogov, da nam zaupate tudi v prihodnosti. Avtomobilska asistenca zavarovalnice Triglav. Wake up everyone, how can you sleep at a time like this unless the dreamer is the real you? Listen to your voice, the one that tells you to taste past the tip of your tongue. Leap in the net will appear. S Tušmobilovim brezmejnim mobilnim internetom sta čas in prostor vaša. Tušmobil, med nami ni mej. Imetniki Petrol Klub kartice. Unovčite vaše zlate točke in si zagotovite do 20% cenejšo električno energijo v naslednjih 6 mesecih. Preklopite na Petrol. Petrol. Energija za življenje. Sedaj je pravi čas za akcijo. Izberite Siol in izbirajte med akcijskima prenosnikoma HP. Več na www.siol.net, nič 88 tisoč in v mobitelovih centrih. Siol. Skoraj 200 trgovin. Na tisoče izdelkov. Vse to in še več. V dvorani A, to so moji nakupi. BTC City, to je moje mesto. Čez 10 minut mi pripelja Felte. Ja, sej grem. Vam pa pri srcu špila. Kaj, zvonja? Najboljše družabno omrežje. Že 20 let. Mobitel. No, pa povejte. Jaz beno juho iz pohorskih gob, postrv iz Save Bohinke in zeleno salato z Logatca. Jaz pa kislo repo s krompirjem z Prekmurja, prosim. Jaz bom pa isto kot mami, sam z gorenjskim krompirjem, prosim. Jaz tudi. Težko bo. Ta. Ah, sej ni problem. Krompir je lahko tudi ziga. Razvada iz Merkatorja. Velika izbira domačih, lokalnih izdelkov. Zdaj, gledalke, gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požarje pot. Pogovarjamo se z Jerco Legan Cvikl, antropologinjo in avtorico knjige Medijski fenomen elit v Sloveniji razgaljeni. Rekla si, da bi lahko zdaj, ne, pač ko rečemo za nazaj, tako nekako rekla, da si bila nek tajni agent, ne, znotraj elite, da si potem napisala to knjigo, ampak to me zanima. To jaz ne bom rekla. Ok, vedno, ampak to me zanima, bolej. Ne zanikam. Imela si nekaj izkušnje, ne, te izkušnje z mediji, ne, ker tukaj se ogromno ukvarja z mediji. Te izkušnje so lahko dobre, lahko so prijetne, manj prijetne, slabe in tako dalje. Kako so recimo tvoje izkušnje vplivale recimo na vsebino knjige? Moje direktne recimo, z mediji? Ja, tvoje direktne z mediji, ne. Za slovensko medijsko sceno, vse v tej tudi pišeš, ne? Ja, spet morava tle gledati dvoplastno, ne. Na eni strani sem bila ustvarjalka vsebin. Te izkušnje so zelo raznolike, od tega, da sem recimo delala stvari, na katere sem bila zelo ponosna na Studio City, na nacionalni televiziji, do tega, da sem mogla pač preživeti nekako in sem delala tudi za kakšne revijalne medije in sem mogla kdaj na kakšno stvariti, kar mi ni bila najbolj pogodu. Zdaj izkušnje z, potem z fenomenom tega, da sem pa jaz na neki točki
prestopila pravzaprav na drugo stran in postala predmet obravnav medijskih. Imam pa spet lahko zelo dobre izkušnje s tistimi, ki so korektno delali z mano, ki so me vedno vprašali, kaj je res in kaj ni res in potem šele stvari zapisali ali obelodanili. In pa s takimi, ki so recimo nekako brusili svojo domišljijo na ozgodbenju mojega zasebnega življenja in so pri tem veliko krat ne samo zgrešili, ampak tudi veliko laži ali pa mogoče kakšnih neresnic pripeljali v javnost, pred katerimi sem se jaz potem morala braniti ali pa celo, da ne rečem temu, pred ljudmi, prijatelji, znanci, sorodniki zagovarjati, kaj je res in kaj ne. Ja, sem ti tako na videz deluješ krh, ampak si pa v principu zelo trdna, ne, glede takšnih stvari, ne? Ja, načeloma, ne vem, če zgledam krhko, no, to je stvar na nek način interpretacije, ampak poskušam predvsem, jaz sem hud zagovornik resnice, da ne rečem. Ne. Jaz, kar se tega tiče, sem bila vedno kot novinarka že, moj aksiom je bil vedno iskati, kaj je res in kaj pravzaprav ni. Zato se mi zdi različni pogledi na isto zgodbo, predvsem pa vprašati vse vpletene, ne pa pobirati neke sekundarne informacije in imeti informatorje, ki so škodoželjni, ker veva to, da v Sloveniji je nacionalni šport, da poskuša nekdo ti nekaj potakniti in najde najboljši način do, preko medijev, ne, za to obračunavanje. Zato pa nisem nekako nikoli mogla čist sprejeti, tudi kot človek, ne, in ker sem pa še vedno iz krvi in me take stvari prizadenejo, jasno. Če sem upletena osebno in zraven še recimo moja družina, ne hote in nič hudega sluteti in nič kriva. Ne. Tako da, ja, te izkušnje so zelo raznolike. No, ti se tukaj ukvarjaš z temi raznimi editami. Ne? Zdaj na grobo, jaz sem, bom reči, klidel sem, samo preletel sem, nisem mogel še natančno pravati, te pa bonke me, tudi par definicij me zanima, no? Pa še ne dve knjigi na podlagi te knjige bom mogel prebrati. Ti jo zelo priporočam. Kaj tukaj omenjaš. No, sej, ravno to je cilj, evo, da je to ver črpanja, no, vsaj enkrat sem istočnic na sliki, in navdihov. Tudi to je v redu, ne. Ampak poglej, govoriš o pravzaprav dveh takih, bom rekel, dveh velikih tipov elit. Ne. Eno so te tradicionalne, oblastne elite, recimo, ne, ki imajo neko družbeno moč, drugo so popularne elite. Sem prav jaz povzel, ne? V bistvu govorim o tem, da imamo, da na eni strani so, zdaj moramo gledati, da elitizem danes se drugače razumeva kot se včasih. Ne. Tradicionalne oziroma klasične teorije elit so govorile na nek način strukturno paradigmo, so imele razredno, da so to neke zaprti krogi ljudi, ki so v glavnem temeljijo na bogatstvu in po možnosti gre za dedovanje. Ne. Danes imamo strateške elite, ki so precej dinamični mehanizmi, kjer ljudje lahko vstopajo, izstopajo oziroma jih zaradi njihovih ustvarjalnih dosežkov izločajo elite kot take same. Ne? In potem se iz teh, se pravi, sodobnih strateških elit, ki jih je več, ne, kot sem rekla, športna, verska, znanstvena, kulturna in tako naprej, ne, medijska, politična, ekonomska, iz njih rekrutirajo oziroma izločajo posamezniki, ki se družijo z mediji oziroma ki v medijih nastopajo, krožijo, se v njih reprezentirajo, iščejo nekak prostor za samo promocijo, za promocijo svojih idej in te sem jaz poimenovala popularna elita. To je ena fluidna enota, znotraj katere so potem ti posamezniki iz tradicionalnih oziroma klasičnih strateških elit. Povej mi zdaj, a se zdaj, recimo, če zajeva to sliko, ne, a se tu Slovenija razlikuje od drugih, recimo zahodne evropske države? Zdaj, primerjali kategorizacijo teh edit. Jaz sem poskušala pravzaprav Slovenijo postaviti, ena izmed hipotez je bila tudi, da je to vzhodnoevropski model, ne, po katerem bi lahko sodila. Vzhodnoevropski, zato ker gre za, predvsem za spremembo družbeno-političnega konteksta, ki se zgodi z letom 90, za osamosvojitvijo Slovenije, ker takrat pač nastopi čist neka nova logika trga, neka nova logika medijske industrije. Začnejo se mediji širiti kot gobe po dežju in znotraj tega se tudi popularizirajo določene podobe ljudi in tako naprej. Ne veva, da je to multipliciranje podob in vsebin kot takih, ne, da ne govorim o pluralizaciji mnenj.
Predtem je seveda bilo vse bolj monotono, monoelitno, monohromo. Skratka, znotraj tega nisi imel veliko možnosti. Ne? Zato sem rekla vzhodnoevropski. No, na kar se izkaže, da pravzaprav Slovenija je zelo specifična znotraj tega vzhodnoevropskega bazena, zato ker ima zelo veliko medijev na prebivalca, ker je regulacija trga z zakonom zelo posebna in tudi tržna logika kot taka. Je pa, posnema pa zahodnoevropske oziroma, da rečemo temu, zahodni model, tudi ameriški, ne? Kar pomeni, da gre za hollywoodske podobe teh elitnih pripadnikov v medijih, ne? Za pač imidž fotografije, ki se pojavljajo na velikih formatih, potem intervjuji o zasebnosti, v zasebnem življenju in tako naprej. Ne? Skratka, kar se tega tiče, je pa povsem podobna oziroma enaka v funkcioniranju vseh medijev, ki so v demokratičnih razvitih družbah, kjer pravzaprav logika kapitala na nek način narekuje širjenje medijskih vsebin, vedno več medijev, ki iščejo zgodbe, ki prodajajo oziroma zdaj, se prodajajo. Ampak mediji so v bistvu glavno orodje, ne, za bom rekel, za promocijo teh elit, ne? Tako si vse ti pač napisala. Seveda, sej, kaj se izkaže? Politiki brez medijev ne obstajajo, tako rekoč, sej ne bi vedeli, kdo je kdo, če ne bi mediji v njih pisali. Sej, tudi ne nazadnje, mediji so okno v svet, prinašajo vse podobe nam. Mi ne srečujemo ameriškega predsednika na ulici, ampak vemo, kdo je preko medijev, tiskanih ali elektronskih, ne, digitalnih. Torej so mediji pravzaprav na nek način naš sopotnik življenja, brez katerih ne gre. Kar pomeni, da vse tisto, kar se v medijih zgodi, je na nek način naša realnost, tisto, česar ne zaznamo, kar nam ne prinašajo, tisto tako rekoč za nas ne obstaja. Ne? Sam ti pa govoriš, no, to je tudi o neki posebni medijski eliti, ne? Ja, spravo, medijska elita je pa del tega. Govoriš o nekih lastnikih medijev, ne? Ja. In tudi te, ki omenjaš, so v glavnem tujci, ne? Murdoch, Berlusconi in tako dalje, ampak pa nas pa nimamo, ne, teh pravih lastnikov medijev, še razen nekaterih redkih izjem, pa manjših medijev, recimo, ne? Ja. To pa je pa nas potem ta medijska elita? Medijska elita so pravzaprav, definicija te elite je bila precej težavna, ravno zaradi problematike, ki jo omenjaš. Ne? Gre za, pač medijski lastniki so nedvomno tisti, ki vplivajo, da so mediji takšni, kakršni so in lahko najbolj nekje determinirajo vsebine z izborom urednikov, novinarjev in tako naprej. Ne? V tujini je to pač lažje določljivo, ker gre za velike mogule medijske. Pri nas so to manjši lastniki ali pa celo določene družbe, ki so imajo solastništvo v medijih, ampak ravno tako vplivajo na vsebinsko strukturo in na uredniško politiko v medijih. Zdaj, k tem jaz bi v medijsko elito celo priključila tudi določene mnenjske voditelje, ki so komentatorji in ki so novinarji in ki so tudi urednike, ki pomembno vplivajo če na podobo medijev. Če potem praviš ti tako na potrošna roba ali kako, ne, v knjigi, ne? Ne, žal, ki žasniki pač menjujejo, ko jih izrabijo in tako. So pa v bistvu tržno, ravno tako, no, tržno, blago, tako tržno blago medijev, ki so v vsakem trenutku zamenljivi in tle je njihova šibkost, ker danes so, jutri jih pa več ni. Ne? Če z njimi pač lastniki niso zadovoljni, jih enostavno zamenjajo in s tem lahko celotno uredniško politiko. Se pa vidva, kaj se lahko zgodi na eni nacionalni televiziji za spremembo uredniške politike ali pa na kakšnem drugem časopisu, ki celo propade zato, ker se pač lastniki tako odločijo, da zaprejo trgovino, kar pač uredniki ne zadostijo njihovim. Dobro, jaz za minuto še malo do konca te vdaje. Sam povem še, komu priporočaš branje te knjige, razen recimo nam, ki smo profesionalci v medijih, no? A še komu? Absolutno, profesionalci v medijih so samo en mečken košček tiste publike, ki naj bi to konzumirala, da ne rečem zelo z uporabnim jezikom. Namenjeno je vsem, ki se kakorkoli srečujejo z mediji v življenju, ker jim lahko na nek način odpre pogled mogoče odstre kakšno novo dimenzijo vsakdanjika, kako je treba razumeti medijske vsebine. Mogoče tudi selektivno, s kritično distanco, ker to manjka. Ne? Jaz poslušam recimo kolegice, vzgojiteljce ali pa profesorce na osnovnih, srednjih šolah, da mladini manjka distance do tega, kaj res in kaj ni. To, kar ima recimo britanska publika, kako ne? Ne, kritična distanca je ta osnova in to je za, jaz bi rekla, da je to
publikacija, ki bi morala pristati na vsaki domači knjižni polici, da bi jo vzel v roke, ker ni tako zahtevna, da jo ne bi razumel tudi najbolj, da ne rečem, povprečen posameznik, ki mogoče to in tam odpre kakšen časopis, prelista kakšno žensko revijo. Dobro, Jeca, hvala za obisk v studiju. Zdaj na poroko nista povabljena, ne? V britanskem prestolu nasledniku Williamu lahko, ne? To pa je ne, ne, z Milanom ciklom, ampak me pa zanima, kdaj pa imaš rok, no? Ker zdaj si pa že visoko noseča. Julija. Julija. Boš rodila tukaj v Luksemburgu ali kako? V Luksemburgu. Novega državljana koga? To je bolj Evropske enostavno. Unije. Ja, se oni ne podelujejo državljanstva kar, kot zrele hruške. Mi bomo pač, to je za nas enostavnejše, ker imamo zdaj gor dom. Ne, in je vse drugo bolj komplicirano, če bi se vračali v Slovenijo, pa potem tega bogega malčka bogega prevažali. Malčka. Ime že imamo? Imamo ožji izbor, ampak bi imamo že ožji izbor. Ja. Dobro, Jeca, najlepša hvala za obisk v studiju. Ne? Upam, da se vidimo še kdaj jeseni. Tudi tebi zagovorilo, je bilo zelo prijetno. No, fajn, ko je prihodna povedal tudi Milan Cvikl, ne? Tvoj mož, mislim, da oktober oziroma november, ko se vrnete. Ne? Tako, hvala. Srečno pot nazaj. Daj, gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Odajal si lahko gledate tudi na spletni strani požarje.si. Mi pa se vidimo prihodnji teden v istem času. In ne pozabite, kjer je bojanje tudi požar. Hvala za obisk.